Domena je spletni naslov, ki se uporablja za naslov spletne strani. Ne? Bravo. Danes je veliko več kibernetskega kriminala. Najlažje je kompromitirati fizično osebo. Ta je najbolj ranljiva. Ta želja podobiti nekaj ceneje premami. Draga mama, dragi oče, 400-krat sem vama že rekel, da imejta zapletena gesla, pa mi ne verjameta, a lahko zdaj prosim poslušata Daliborja, ki vama pravi, da ne bodo ta gesla zapletena. Geslo mora biti vedno kompleksno. Minil je čas enostavnih gesel. Tako da tudi, če pozabite geslo, ni nič hudega, sam menjajte jih vsake toliko, pa ne bo zapleteno. Ne? Prejšnji teden sem dobil sumljiv SMS od svoje zavarovalnice, domnevno za moje zavarovalnice, ki me je prepričeval, naj kliknem na povezavo, kjer bom uspešno dokončal prijavo škode, ki je sam nisem oddal. Verjetno bi vsi med nami tak SMS zdaj že prepoznali kot poskus zlorabe, ampak takšen primer je še najbolj nedolžen oziroma pogost in hitro prepoznaven. Obstaja jih še malo morje in na spletu na nas preži veliko nevarnosti. Kako se lahko pred njimi zaščitimo, kako lahko postopamo in naj imamo za to na voljo kakšna orodja, bova danes govorila z mojim gostom. Z mano je Dalibor Vuković, strokovnjak za kibernetsko varnost, ki ga zelo lepo pozdravljam med nami. Lepo zdrav. Živjo. Kibernetska varnost se sliši zelo napredno, zelo zapleteno. A je to nekaj, kar bi moralo zanimati vsakega? Kibernetska varnost je multidisciplinarna veda. Uh-huh. Ni enostavna. Tudi kadra primankuje. Da bi rekel, da je pa tako zapletena, da se ne bi mogel nihče navaditi, pa spet ni res. Ne? In jaz sem mnenja, da danes nismo samo IT-evci ali računalničari, informatiki, tisti, ki bi to morali poznati, ampak tudi širša populacija. Sploh uh-huh. zaradi varnosti, ki prežijo na spletu oziroma povsod, kjer puščamo neko digitalno sled. V času mojega digitalnega odraščanja so bili zelo pogosti, zlonamerni virusi in programska oprema, ki je na tak ali drugačen način želela škodovati uporabnikom, a so danes še aktualni, še krožijo po spletu. Še bolj kot ponovat oziroma kot prej. Aha. S to razliko, da so zdaj že mutirali. Če rečem, nek virus, ki je bil mogoče 15 let nazaj aktiven, si ga lahko relativno hitro zaznal. Obstajale so tako imenovane antivirusne naprave, antivirusni programi. Vsak tak virus, ki je bil nekje izpostavljen, je dobil svoj podpis. Na podlagi tega podpisa je potem antivirusna zaščita znala narediti neko reanimacijo oziroma remediacijo, kjer se je odzvala pravilno in rešila težavo. Kje se pojavi problem? Problem se pojavi, da ti virusi skozi leta znajo mutirati in nimajo več podpisa. Zakaj nimajo podpisa? Ker so ponavadi s pomočjo umetne inteligence narejeni na način, da mi jih v tej naši branži imenujemo zero-day napadi. Se pravi, znotraj neke skripte, lahko je PowerShell skripta, lahko je to neka Python skripta, napadalec ali umetna inteligenca spremeni nekaj bitov. S tem, ko je to spremenil, je zgeneriral nek novi virus, kateri nima podpisa. Namreč, kako ti podpisi delujejo? Ko ste prvič napaden, ne prepoznate, ampak ko doživite tragedijo, ta virus podpišete in ga date v bazo, da lahko druge rešujemo. Ne? Mogoče, če to najbolj poenostavim na nekem medicinskem pa zdravstvenem nivoju. Ne? Če rečemo, da je COVID-19, ne? Nek virus, katerega so prepoznali, ki je na Kitajskem, ne? Uh-huh. On je dobil za svojega časa nek podpis. In vsi, ki smo kupovali indikacijske palčke, smo ga znali pri uh-huh. sebi prepoznati. Se pravi, ko si pobral vzorec, si ga primerjal in si rekel, ima podpis, na podlagi tega podpisa sem prepričan, da sem COVID pozitiven. Uh-huh. Kaj se bi zgodilo, če bi COVID mutiral in tudi mutira? Ta palčka bi rekla, negativen si, a ne? Ker ne bi imela podpisa. In danes smo v IT-u oziroma v kibernetski varnosti tu. Torej, vsi ti virusi, kateri si prej omenil, da so ti bili 10-15 let nazaj poznani, imajo neke mutacije in te mutacije so nažalost ponovadi zero-day mutacije. In danes, če rečeva, imeti antivirus na računalniku,
Mogoče se pregrobo sliši, ampak je tako, kot da skoraj nič ne bi imel. Ne? Antivirus je neka stvar, ki deluje na podpisu neke škodljive kode, nekega virusa. Žal je pa v večini primerov, sploh ko govorimo o kibernetskem kriminalu, ko govorimo o velikih inštitucijah, je ta napad pripravljen se strani kriminalnih združb in je tako zgeneriran, da doživite cyber attack na zero day način. Torej nam antivirus ne pomaga in zato tu uporabljamo bistveno močnejša orodja. 5 minut še le govoriva in že mi grejo kocine po konci. Kam bo to šlo? Torej, kaj pa ta zlonamerna programska koda, oprema, hoče? Kaj so cilji takšnih virusov? A bodo napadli tudi mene, nekega Nika v Ljubljani, ali napadajo, ne vem, bolj zahtevne tarče? Lahko te napadajo, lahko pa tudi ne. Jaz sem na enem predavanju poslušal, pa tudi tako, ko debatiramo o tovrstnih orodjih, pa pravijo ljudje, našem, ne vem, kraju so pa že 2 firme kompromitirali. Verjetno naša firma ne bo zdaj nekaj časa na vrsti. Ne. Žal, kibernetska varnost ni fizična varnost. Ne. Pri fizični varnosti ali pri tehničnem varovanju lahko nek redosled tudi ugotovimo ali pa nek algoritem. Ne. Če je, zdaj se bom zmislil, Škofja Loka, bila napadena 2krat v enem tednu in je bilo fizično vdrto v neko logistično središče in pokradeno toliko in toliko materijala, je velika verjetnost, da tretjič, četrtič, vsaj v kratkem času ne bo, ker napadalec ve, da bo verjetno policija ali neki ostali organi pregona čuvala to področje. Ne. V kibernetskem prostoru je diametralno nasprotno. Ne. Mogoče moja glavna stvar, moje glavno orožje je bazen email naslovov. In jaz kot, če se manifestiram, pa če se prelevim v napadalca, mene pravzaprav niti ne zanima, a si fizična oseba, a si mogoče neka manjša firma, če jaz uspem dobiti čim več email naslovov in če ta svoj bazen napolnim s temi email naslovi, bom poskušal izvajati napade na večino teh email naslov. Niti se ne sprašujem, a so vsi v Kočevju, a so v Ljubljani, a so v Ribnici. In kaj hočem reči? Ne? Danes zagotovo zaradi razvoja kibernetskega kriminala, ki prinese bistveno več denarja od nekega klasičnega kriminala, se vse več in več organizacij poslužuje teh napadov. Ne? Včasih smo rekli, ja, to je državno sponzoriran napad. To so obveščevalne strukture neke države izvedle za to, da bi politično kompromitirale drugo državo. Danes je tudi nekaj tega, seveda, ampak je veliko več kibernetskega kriminala. Predvsem iz tega razloga, da je sledljivost zelo težka. Ne? Če se nekdo po Ljubljani sprehaja, naredi fizično kompromitacijo, je toliko kamer, da bo policija z nekim reverse engineeringom lahko ugotovila sosledje in ga bo lahko izločila ali pa ga prijela. Ko pa govorimo o kibernetski varnosti, je pa toliko sredstev, toliko orodij prikrivanja, da je sam ta reverse engineering iskanja nekoga velikokrat finančno nesmiselen ali pa s stališča resursov nesmiselen. Ne? Če ti nekdo kompromitira sistem za 5 ali pa 10 tisoč evrov in tisti, ki bi ga moral poiskati, ve, da bo za to porabil 2 meseca, a ne, je tle zgodba tako. In iz tega aspekta, a ne, lahko zagotovo se utrdim, da če bi me vprašal 5 let nazaj, kdo je žrtev, so to organizacije, so to večje firme, so celo bančni sistemi. Danes, ko imajo napredne firme, banke, zavarovalniške družbe, tudi napredna orodja, napadalc reče, vprašanje, če bo ta effort, katerega sem uložil ali pa ga bom vlagal 5 let v to, odtehtal tisto, kar bom dobil. In posledično letijo na manjše organizacije, na SP-je, na srednje velike organizacije, na take firme, ki ponavadi outsourcajo IT, nimajo svojih kadrov, da bi to preiskovali, in pa seveda na nas posameznike, na fizične osebe, ker najlažje ponovno z aspekta hekerja ali etičnega hekerja je kompromitirati fizično osebo. Ta je najbolj ranljiva. Tako da danes reči,
ali smo na varni strani, nikakor, na žalost nismo na varni strani. Tle ni pravila, ali boš kot fizična oseba napaden, ali ne boš napaden, ker je tvoj sosed že bil. Ne, kot rečeno, pomemben je samo email naslov, iz njega lahko vse ostalo naredi. Če se torej spustiva na raven posameznika, fizične osebe, kaj konkretno so možne nevarnosti, ki prežijo name, oziroma kaj vse me lahko doleti? Vem, da je to vprašanje zelo široko, ampak če zelo na hitro podam svoj uvid, jaz bi rekel, da sem na spletu pozoren ravno na prevare, torej na poskuse, da napadalci dobijo moje podatke ali podatke moje kreditne kartice. Do to sega moja zavest uporabnika, pa pozoren sem na to, da preverim izvor spletne strani, pa da ne klikam kar kamorkoli. Kako zelo v tem mislim? To je zelo veliko. Ne? Če to izvajaš, tako kot si rekel, potem si precej na varni strani. Mi imamo danes problem, da to izvaja mogoče 1% ljudi. Ne? Ostalih 99, tle še Paretovega pravila ni. Ne? Tle dejansko 99% ljudi ne preverja. Ne? Jaz sem imel primer kolega, ki me je klical, pa je rekel, Ata je na Facebooku našel neke makitine bor mašine, po domače rečeno, oziroma neka orodja, ki so bila za 70-80% znižana. On je to seveda plačal, ostal brez denarja in brez orodja. Ne? In nažalost imamo še danes veliko večino ljudi, ki jih, ne moram reči pohlep, ampak ta želja podobiti nekaj ceneje premami. Sploh gledam pri mladostnikih, sem hčerko v najstniških letih, predvsej dobro vem, kaj je popularno pri njih, katere superge se nosijo, katere majčke. In na tedenski ravni prinese neke web naslove, kjer je našla neke popuste, oči, a je to zakupiti ali ni zakupiti. Ni zakupiti. A ne? Nike Superg ne moreš kupiti 70-80% zniženje. Najbolj enostavna pot bi bila, če bi vsi, tako kot si ti rekel, znali preveriti izvor neke spletne strani, pogledati, koliko je stara domena, mogoče še kakšen IP naslov na podlagi, katerega vidijo iz kjere države izhaja in tako. Ne? Kako pa lahko torej nekdo preveri izvor spletne strani? Kaj so najbolj preprosti koraki, ki morda ne sežejo tako globoko, ampak nam dajo vsaj osnovno predstavo o tem, kaj gledamo? K sreči se da danes že v slovenščini napisati v katerikoli izmed brskalnikov ali iskalnikov, že če napišemo ne vem, eno frazo, kot je izvor domene, ne, ali pa napišemo whois, pa ime domene, nam bo prikazalo določene linke, preko katerih lahko seveda to domeno odskopiramo in nam kronološko sistem opiše, zakaj gre, ali je to varna stvar. Tista domena, ki je stara 2-3 dni, ki je stara en teden, zagotovo ni varna domena. Ne? Domena je spletni naslov, ki se uporablja za registracijo spletne strani, kot bravo. Naslov spletne strani. Tako ne? Je. Če piše nike-slo.si, to še ne pomeni, da je legitimna domena, ker Nike najbrž ni zakupil 1000 različnih domen. In če ugotovite, da je ta domena stara par dni, je tle že nekaj zelo narobe. In če je ta cena 70% niža, še toliko bolj narobe. Ja. Zanimivo mi je, da lahko govorimo o zelo različnih slojih. Ne? Recimo, za kakšnega uporabnika je že to, da ve, kje se sploh domena nahaja, kje v brskalniku bo pogledal naslov, lahko velik korak. Za nekoga pa ja, nekdo pa lahko enostavno preveri izvor domene, odkot prihaja in sklepa na podlagi tega. Je v Sloveniji takšnih zlorab, ki ciljajo na povprečne uporabnike, fizične osebe, veliko? Preveč. Aha. Sicert organizacija vsako leto objavi tabelo oziroma seznam prijavljenih, uradno prijavljenih kompromitacij. In teh je bilo v lanskem letu formalno prijavljenih preko 4000. Bi tak čez palce rekel, ne vem, verjetno, če to delimo s 365, prijemo nekje med 10 in 15 javno poznanih. Ampak verjemi, da je teh vsaj krat 10. Tist, kar mi zaznamo, kar recimo naša orodja, naše ekipe zaznajo, pa je tega, ne varujemo vsega. Tako da je tega še bistveno več. Večji problem je ta
strah pred priznanjem, da si nekaj, da si naredil napako ali pa da si bil žrtev nečesa. Ne vem, če bi mogoče ponovno primerjal zdravstvom, noben mu ni nerodno reči, da hodi enkrat letno k zobarju na redni servis. Vsakemu drugemu je nerodno povedati, da hodi psihiatru ali pa na psihoterapijo, ker se boji, da ga bo okolica smatrala hendikepiranega pod navednicami. V tej naši vedi je zelo podobno. Torej, redko kdo upa poklicati in formalno reči, bil sem žrtev frauda, prevare, bil sem žrtev kibernetskega napada, pomagajte mi. Ne? Če bi me zdaj nekdo vprašal, ali je možnost, da bom jaz napaden, jaz oseba, a ne, v naslednjih 2 letih bi rekel zagotovo. Mi smo gledali neke analize, ki pravijo, in to so bile precej kvalitetne analize, da nekje 30% ljudi na letni ravni doživi kompromitacijo, ampak ne ve, da jo doživela. Če danes rečeva, da sva mi dva tu pa kolegi za kamerami, pa če smo to 4 ali če nas je 5, se pravi, je realno, da je eden od nas že bil letos kompromitiran, v zadnjem letu. Kaj pa so torej danes aktualni pogosti triki, ki jih prevaranti uporabijo? Ne govorimo več o nigerijskih princih, ki pišejo e-mail, živjo, potrebujem tvoj denar, ali pač? Tudi. So pa določeni napadi bistveno bolj sofisticirani. Spet, a ne, prideva do tega, ki sva prej govorila, koliko eforta, koliko truda je potrebno v neko sredstvo uložiti. Torej, danes je vse hackable, ni absolutne varnosti, ne? Ampak vprašanje je, koliko se mi bo obrestoval moj uložen čas. Torej, moraš imeti motiv, denar, čas. Ne? In če so ti trije pogoji izpolneni, potem ni, praktično ni šanse, da ne bi bili izvršeni. Ne? Zanimivo je, da veliko krat govoriš v prvi osebi. Mislim, da je to morda tudi malo tvoja poklicna deformacija. Etični heker namreč pomeni heker samo na dobri strani. Ja, etični heker je v bistvu heker, ki uporablja vsa orodja, kot jih uporablja klasičen. Dajmo reči, obstaja več različnih poimenovanj, ne? Ampak dajmo reči, da Black Hat hacker je tisti, ki dela stvari ilegalno. Ne? White Hat hacker je tisti, ki to dela etično oziroma na nek legitimen način, izvaja z vsemi takimi orodji, kot jih ima tisti nelegitimni. Sem opazil, da velikrat se izražam v prvi osebi in včasih celo razmišljam, kaj pa si bo ljudje mislili, mogoče pa tako zdaj razlaga, ne? Pa tudi kako lumparijo naredim, pa zagotavljam, da ne. No, če zdaj spet skočiva na drugo stran, kaj so ti pogosti, kaj so trenutno najbolj pogosti poskusi v zvodi oseb, ki imajo pa slabe namene? Ja. Prvi motiv je vedno finančni motiv. Ker sem na začetku rekel, da je kibernetska varnost multidisciplinarna veda, sem tle mislil že naslednjo stvar in to je psihologija. Ne? Verjetno si opazil, da pustiva zdaj ob strani napredne kibernetske napade, kjer je potrebno veliko tehnično znanje. 80-90% napadov je napadov s pomočjo tako imenovanega social engineeringa oziroma socialnega engineeringa. Torej, ti moraš biti tok premeten, da znaš zmanipulirati osebo, ki je na drugi strani. In danes je, ko govorimo o nigerijskih prevarah, veliko teh držav, ki imajo standard zelo nizek in so ljudje pripravljeni početi nečedna dejanja s pomočjo socialnega inženiringa, zato da bi zaslužili. Ne? In če mogoče čist praktično povem, na primeru, ki smo ga obravnavali, ne? Tle ne gre za mladostnika, tle gre za gospo, ki je bila tik pred upokojitvijo, ne? In je bila samska, imela je nekaj življenjskih prihrankov, bila je, mislim, da na eni banki zaposlena, in je preko Facebooka, zakaj govorim Facebook, zato ker
Facebook starejši uporabljajo, ja. Ne, mlajši ga skoraj več ne koristijo. Ne, je v bistvu spoznala, saj pod navednicami je mislila, da je spoznala vojnega veterana iz Američana, ki ne bi bil v Iraku, Afganistanu in tako naprej. Kje je prvi problem? Prvi problem je v tem, da se ljudje niti ne zavedajo, kako ranljivi so, če uporabljajo socialna omrežja, pa če ne znajo zavarovati svojih osebnih podatkov, če ne poznajo varnostne politike. In pri tej gospe recimo ona ni vedela, da ti, ki jo sondirajo, ti ne pridi pravi, a ne? Sondirajo pomeni, da so jo v bistvu raziskovali. Tako, mogoče, če najbolj poenostavim. Danes obstaja ogromno nekih orodij in obstaja tudi orodja, ki znajo avtomatizirano gledati Facebook profile. In ko jaz prijem do tvojega Facebook profila, znam prebrati, s čim se ukvarjaš, kaj počneš. Če si dal preveč podatkov gor, mogoče vidim, kdaj si rojen, kdaj imaš rojstni dan. Ne? In ko jaz vidim, da si ti neka legitimna tarča, ne? Kot napadalec, pa sem lahko iz Nigerije, a ne? Rečem v redu, tale bi bila zanimiva. Kaj prvo naredim? Posondiral sem tvoj profil in rečem, zdaj grem pa v naslednjo stvar. Naredil bom tako imenovani fake ali lažni profil. Ta profil bom zgeneriral tako, da si bom s pomočjo Googla pomagal v matičnem jeziku. Google Translate ali pa ChatGPT mi bo prevedel v slovenščino tist, kar rabim. Na internetu bom našel sliko nekega veterana, s katero bi poskušal ujeti letnico rojstva te žrtve, te gospe, ki sem rekel, da je bila žrtev. In točno to so naredili. In jaz niti ne rabim tebe targetirati v smislu, a bi bil ti moj friend, a bi bil ti moj prijatelj. Zadost je, da te dvakrat, trikrat pogledam in kaj bo naredila umetna inteligenca, s pomočjo katere se vrti Facebook. Videla bo, da si me sondiral dvakrat, trikrat in ti bo predlagala mene za prijatelja. Si predstavljaš? Se pravi, ta gospa je dobila neko tretjo osebo, za katero misla, da je vojni veteran, da je udovec, kot predlog za prijatelja. Ta prvič ga še ni pritisnila. Je pa kliknila in je brala, s čim se ukvarja. In on je na teh njenih fotografijah videl, da je ljubiteljica živali, da hodi na ples in tako naprej. In on je o tem začel pisati. In seveda, njej se je večkrat potem pojavljal ta njegov profil, ne? In zdaj se točno spomnim, a ga je ona kliknila ali je on po določenem, ne, mesecu, dveh kliknul njo. Seveda ga je takoj sprejela in potem je začel prek Messengerja chat med njima, diskusija. In on se je izpovedal, on je rekel, da je vojni veteran, da je udovec, da si želi sorodno dušo, ona njemu, s tem, da on je bil neiskren, ona pa iskrena. Ne? Ona mu je razložila, kako je ona tik pred upokojitvijo, da išče sorodno dušo. Dejansko sta šla tako daleč, da sta se dogovorila, da bo on njo obiskal. In kaj je on naredil? Ne? On je v bistvu rekel, v redu pridem, poslal ti bom mojo prtljago iz Združenih držav Amerike, jaz grem pa še v Pakistan, ker moram neke stvari rešiti. Ne? In pridem iz tam. Ona je dejansko dobila prtljago. Prtljaga je prišla, a ne? S torbo. Njega pa nikjer, jo je zgostal. A ne? Dejansko se ni več pojavil nikjer. In po enem tednu ustrajnega tipkanja, dveh tednih, se on le javi. In ji napiše, zdaj se bom zmislil ime, draga Mojca, prosim, pozabi name. In mu ona nazaj napiše, zakaj bi pozabila nate, se pa sva se zelo lepo razumela. In on napiše, prosim, pozabi name, ne morem ti povedati, zakaj. In ona še bolj ustrajna, ni fair, tvoja prtljaga je že tu, tebe še ni. In potem on napiše, nažalost so me v Pakistanu ujeli, smatrajo me za sovraženega vojaka, imeli so neke podatke, da sem vojni veteran in sem v zaporu. In ona njemu seveda takoj nazaj, povej, kako lahko pomagam. In on napiše, ne moreš mi pomagati, ne želim obremenjevati tebe s svojimi težavami. Torej, igro je na njena čustva, na njene emocije. Zdaj, da ne bova predolga, ne? Ta njuna diskusija je šla toliko časa, da je ona uspela izvedeti, koliko denarja rabi, da ga spustijo. In ta odkupna vsota ne bi bila 70 tisoč evrov. Ona je imela 30 tisoč prihrankov, 40 si jih je sposodila. Joj.
nakazala denar, ne? Ja. Prek denarnih mul gre ta denar nekje v 4-5 dnevih ven, po tem času ga ne moreš več dobiti. Ne? V tistega trenutka ni bilo denarja na njega. Gospa, mi smo jo razlagali, mi smo, vi ste žrtev prevare, ne? Gre za klasično prevaro, nemogoče, če ga poznam, če imam sliko, če imam njegovo prtljago, njegove stvari imam, njegove hlače imam. Ne? Kaj govorim? Ne? Danes ni več problem, ne rabiš biti več tako intenziven cyber security specialist ali pa hacker, kot moraš biti psiholog, a ne? Ali pa nekdo, ki zna izvajati prevare. In zato a ne? Ni meja, danes ni meja. In v bistvu gre v teh primerih ponavadi za človeško ranljivost, ne tako pogosto sistemsko, za programsko ali pa sistemsko ranljivost. Ne? Pomeni, da smo ljudje seveda najlažje tarče, ravno zato, ker lahko vzpostavimo zaupanje. Podoben primer, ga bom samo na kratko delil, nekaj časa so bile zelo pogoste prevare, ko smo na SMS-e dobivali podatke o prevzemu pošiljke. Meni se je to zdelo, kdo bo pa temu nasedel, ne? Tako kot morda kdo, ki posluša to zgodbo o prevari iz ujetnikom v Pakistanu, lahko misli, ne, to, jaz ne bi to nikakor vzel za resnično. Na kar je potem moj prijatelj en dan res pričakoval paket, ki ga ni bilo že 2 dni, po mailih ni imel sledi in slučajno je tist isti dan dobil ta SMS, seveda kliknil nanj, seveda vnesel svoje podatke, ker je bil nekje v gneči. In naslednji dan smo se potem usedli skupaj, še kar ni vedel, da je šlo za prevaro, na kar je potem dobil dejansko obvestilo prave pošiljke in ugotovil, da je nasedel prevari, za katero bi sam zase rekel, da ne bo nikoli nasedel na njo. Ne? Tako da je tudi verjetno stvar okoliščina ali pa trenutka, v kateri nas te stvari dobijo. Seveda. Danes skoraj da ni več družine, ki ne bi nekaj naročala prek spleta. Mm. In če rečemo, da vsaj 2 naročila v enem mesecu naredimo, pa jaz jih še več, ne, je velika verjetnost, da če bo prišel, če smem uporabiti to frazo, fake mail ali pa message, če nisi preveč pozoren, padeš. A ne? Ja. Padeš, pri nas pomeni padeš, da te v bistvu lahko kompromitirajo ali pa ti poberejo neka sredstva. Ampak problem je, ker je danes preveč vseh medijev. Ne? Danes so socialna omrežja, danes so e-maili, spletne strani. Ti enostavno ne veš več, kje ne biti pozoren. A ne? Uh-huh. In v vsem tem, mogoče še en tak praktičen primer, kjer mlada oseba pade. A ne? Danes dobiš v službo ali pa, ne vem, ali pa dobiš na dom e-mail, ki ima spufan naslov. Spufan pomeni, da se nekdo lažno v korenu maila predstavil. Ali pa deva tako reči, zakupuje domeno, ki je zelo podobna tvoji domeni. A ne? Uh-huh. Jaz sem preden sva se začela pogovarjati, naredil tako imenovani OSIN, to Open Source Intelligence, kjer sem preveril nekaj od tebi, a ne nazadnje, da vem, s kom debatiram. In če bi tvojo domeno, a ne, želel ponarediti, ne bi kupil, se pravi, ne bi imel isto domeno, bi imel odzadnje končnico .com, ali bi pa, ne vem, 2 črki v imenu zamenjal, vse ostalo bi pusto isto. A ne. In če bi šlo iz info, afna, in naprej domena, ali pa še več, iz admin, afna, pa naprej domena, bi jaz lahko čisto legitimno v tvojem imenu poslal nekomu mail, da naj se, ne vem, poveže z neko tvojo storitvijo ali neko spletno stranjo. Ta oseba ne ve, da sem to jaz naredil. Ne? In ta oseba tudi ne ve v veliki večini primerov, da obstajajo brezplačne storitve, kjer se da klonirati spletno stran, jo pustiti na nekem lažnem virtualnem strežniku in na njo pridobivati podatke. Če to čist poenostavim, ti imaš, deva reč, ne vem, Outlook ali pa Office, a ne, in jih je treba letno podaljšvati. In jaz zakupim neko domeno, ki je podobna Microsoftovi in ti pošljem sporočilo, da ti bo potekla licenca za Windows ali pa za Office in da prosim, da jo podaljšaš. Ne? Če nisi pozoren, klikneš na link, font je enak, barva črk je enaka, ne? Upišeš noter svoje uporabniško ime in geslo, ko stisneš send, se ti bo ta lažni Microsoft zahvalil, hvala, licenco si podaljšal še za 1 leto. Dejansko pa bo šlo tvoje uporabniško ime in geslo na ta lažni spletni strežnik,
kjer bom jaz dobil v celoti, v čitljivi obliki tvoje podatke. Mm-hmm. Kje je potem drugi korak težav, ki si jih sami naredimo? Ti imaš to isto geslo na vseh akauntih. Mm-hmm. Na Facebooku, na Gmailu, na Snapchatu, da ne naštevam naprej, TikTok in tako dalje. Ko jaz probam to geslo, vidim, da z njim odprem vse, celo LinkedIn odprem. Ne? Mm-hmm. Če si uradna oseba, ti kompromitiram profil na LinkedInu. Dokler se izvlečeš iz tega, pa razložiš, da to nisi ti, že časa velik mine. Veliko se to dogaja potem tudi proti plačilu. Danes na Darknetu lahko vse to kupiš in nekdo v tvojem imenu naredi. Ampak kaj pa so potem vodila? Kako ne jaz kot posameznik, ki se sicer zaveda nevarnosti, zdaj brskam po spletu? Zdrava pamet verjetno ni nekaj, na kar se nujno lahko zanašam. Kaj naj mi pri tem pomaga? Je pa veliko. Ni vse, je pa veliko. A ne? Uh-huh. Mi danes tehnično znamo praktično vse rešiti. A ne? Pa če smem v tem dialogu uporabiti to frazo, ampak žal človeška neumnost ne pozna meja. Ne? Uh-huh. In orodja, ki bi pa to znal, pa še nismo izumili. Uh-huh. In jaz sem prepričan, če uporabljaš to zdravo kmečko pamet, da veliko večino primerov rešiš, ne prideš do tega, ne, obstajajo vedno neki mejni uh-huh. primeri, kar ne pomena, ne, da se tudi meni ne bo kdaj uh-huh. zgodilo. Ampak če rečeva to, kar sva prej rekla, prva stvar, nekaj, kar je pocen, kar je 70-80% cenejš od tega brenda, ne more biti realno. Ne? Yeah. Druga stvar, ki je zelo pomembna, če sem dobil neke spremembe po uporabniških imenih, po geslih, dajmo preveriti to domeno, ali je legitimna. Preverimo jo tako, da jo skopiramo noter, tako kot sva rekla, v Whois, recimo, mm-hmm. a ne? Je žen izmed takih portalov. Whois je torej portal, kjer lahko vnesem domeno in mi bo pokazal starost domene, pa morda tudi še kakve druge podatke. Ne? Druzga, recimo nam, ki se s tem ukvarjajo, še dost več pove. Uh-huh. Ne? Razni tako imenovani DNS naslovi, uh-huh. mogoče kakje IP naslovi in tako naprej. Ampak že povprečnemu uporabniku bo veliko povedalo. Uh-huh. Ne? Zagotovo pa je treba upoštevati tri zelo pomembna pravila. Torej, geslo mora biti vedno kompleksno. Minil je čas enostavnih gesel. Ne? Uh-huh. Včasih si imel geslo 1.5D2, pa si mislil, da si rešil vse probleme. Danes, ko je odzadi umetna inteligenca, danes, ko napadalci izvajajo tako imenovanje brute force napade, ne? Brute force pomeni, da z neko veliko količino svetovno znanih gesel točeš po nekem sistemu. Poskušaš, dokler poskušaš, ja. In tajno stavna imena gredo v nekaj minutah čez. Ne? Če si predstavljaš, da imaš malo boljši računalnik, da imaš odzade en txt file, ki ima v sebi bazo, ne vem koliko gesel, 2 milijona gesel, bo vrtel in če nimaš nekih tehničnih zaščit na svoji strani, bo lahko v 10 minutah brute force oziroma ugotovil geslo, ki je sestavljeno iz 6 znakov. Mm-hmm. Zato prvo pravilo, mogoče se sliši veliko, ampak moje mnenje je, da je to optimalno, je 12 mesno geslo. Ne. In velike začetnice, številke, bravo. Znaki. Alfanumerični znaki, aha. Tako je, posebni znaki. Če bomo napisali neko tujko, neko angleško besedo, tudi če bo 12 znakov, jo bo lahko brute force. Uh-huh. Ne? Če pa to nekaj kompleksnega, male črke, velike črke, številke, kak posebni znak, klicaj pod piče, uh-huh. smo si pa s tem zagotovili višji nivo varnosti. Deva potem tole sam za sekundo ustaviti. Draga mama, dragi oče, če to poslušata, 400-krat sem vama že rekel, da imejta zapletena gesla, pa mi ne verjameta, a lahko zdaj prosim poslušata Daliborja, ki vama pravi, da nej bodo ta gesla zapletena. Ker to poslušamo ves čas, ampak kljub temu se nam zdi, sej pri men tega ni treba, ne? Ali pa jaz si tega ne bom zapomnil celo. Spremenite gesla, nej bodo zapletena, ker je to res ena preprosta stvar, ki jo lahko naredimo za to, da ostanemo veliko bolj varni, ne? Zagotovo, v prvem delu. Zdaj pa greva, zdaj bova pa še bolj prestrašila očeta in mamo. Kje se pojavil naslednji problem? Zdaj imamo 12-mesno geslo. Če ga uporabljamo v vseh medijih,
ne, na vseh medijih imamo spet bistveno več šans, da, ga, da pademo. Ampak še zmeraj nismo prišli do konca. Ne. Če imamo 12-mestno geslo in nas zlorabi nekdo s pomočjo socialnega inženiringa, to je tist, kar smo se prej pogovarjala, a ne, da nam pošle nek lažni e-mail naslov, v katerega mi vnesemo to geslo, bo imel polno geslo v polni obliki, v čitljivi obliki. In ravno zaradi tega se zadnje dve leti, tri leta pogovarjamo o tako imenovani večfaktorski autentikaciji, oziroma vsaj dvofaktorski. Starši, 2FA, to pomeni to. Torej, poskušajte tam, kjer se le da, in danes se da na veliki večini medijev to urediti. Torej, imam kompleksno geslo, ni ga treba menati vsak mesec. Zadost je, če ga trikrat na leto, štirkrat, mogoče še to ne. Ampak imemo dvofaktorsko autentikacijo. Torej, ko vnesem geslo v svoj Gmail ali, dajmo reči, nekaj čist drugega, da nam bo reklamo delala, nam bo ta spletna stran poslala neko 4- ali 6-mestno kodo na naš telefon. Tako, in ko to kodo preberemo, jo vtipkamo noter in takrat sistem reče, to pa je res oče ali pa to je pa res mama. Zdaj pa si na varni strani. Ja. A ne? Torej, dvofaktorska autentikacija pomeni, da na dva načina preveri našo identiteto, ne več samo z geslom. A ne? Tako je. Ja, se strinjam. To je tudi zelo, zelo dobro za vse upravljalce ali pa lastnike različnih profilov na družabnih mrežih, pa tudi osebnih profilov. Tako kot so rekla prej na LinkedInu, vsaj en boljši občutek varnosti je, da vem, da potrjujem svojo identiteto dvojno, da je ne bo kdo lažje ukradil. A ne? Dobro, pa mislim, da lahko proti tej človeški ranljivosti ali pa če rečeva človeški neumnosti, tudi zelo dobro uporabimo preudarnost ali pa zavedanje, da tudi, ko smo na telefonu, v bistvu brskamo po spletu in da ne hitimo, da ne delamo stvari na pol ali pa na hitro ali pa med dvemi drugimi opravki, a ne? Pogosto tudi pri sebi popazim, da ne vem, hitim po stopnicah, vidim en mail, pa že hočem odpisati nanj, se bom usedel mogoče na kolo, pospravim telefon, pridem ven, nadaljujem, pa ne vem več, kje sem, a ne? In če sam pozornost posvetim temu, kaj počnem, se mi zdi, da že naredim veliko. No, ali pa en korak proti temu, da sem malo bolj pri sebi. Ja, jaz mislim, da osebe, povprečne osebe, vsaj v privat življenju, niti nimajo toliko velik mailov, da bi se lahko to zgubljale. Ne? Če pa govorimo o službi, ne? Tvoji službi, o moji službi, ker pade, bral sem ali mislim, da si omenil nekaj okrog 60 mailov dnevno, 50 do 60, da jih dobiš. Jaz jih še več. Ne? In tle je problem, ker ne moreš vse logično analizirata, ne gre časovno. Ampak dajva reči, da za veliko večino populacije, ko govorimo o privat življenju, pa teh mailov ni toliko in se da med njimi. Čeprav, a ne, smo spet največ žrtev, je žrtev s pomočjo tako imenovanih phishing napadov. A ne. To so ti lažni maili, a ne, kterih govorimo. Lahko je to spear phishing. Spear phishing pomeni, da se je nekdo res osebno tebe lotil. V nekem business caseu bi to pomenilo, da te je zaznal kot backdoor, kot neko lahko tarčo. Se pravi, da mene prepoznajo v podjetju, se potem name osebno nekdo spravi. Tako. Z namenom, da bi pridobil podatke. Tako. Ne vem, če je za današnjo tematiko primerno, ampak deva reči mogoče en kratek case. Po službeni dolžnosti, pa dajmo reči, moja poklicna deformacija je, da malo spremljam kolege na socialnih omrežjih. Prijatelje, znance, družine. A ne? In velikrat opažam, predvsem ženski spol, kolegice rade obešajo vsak svoj dogodek, poslovni dogodek, vsak PR dogodek, ne vem, a ne? In če ti konstantno doziraš, zdaj sem tle, zdaj sem, ne vem, na strateškem forumu Bled, zdaj sem, a ne, to je zame že en znak, da je ta oseba v neki meri ranljiva. Ranljiva v napadalnem smislu, torej ne govorim zdaj o emocionalnem, ali pa tudi, a ne. In kaj naredim? Aha, prvo grem sondirati to osebo, kako funkcijo ima v službi. In če ugotovim, da je v nekem finančnem oddelku, da je mogoče v pravi podjetja, kjer imam lahko dostop do nekih podatkov, do nekih konkurenčnih cen, do nekih, ne moreč temu, industrijska špionaža. V tem primeru izvajamo spear phishinga. Ne? Potem rečemo, ti si optimalna, zdaj le bom pripravljal kampanjo, vložil bom 3 dni v to
in bom pripravil nekaj, na kar boš padla. In ko pade, potem z njenimi kredenšli operiramo znotraj neke organizacije, kjer pa lahko dostopamo do vsega, do česar ona dostopa. Torej, če ona dostopa do nekih poročil, ki niso v šifrirani obliki, če so to poslovni načrti, lahko izvlečeš te poslovne načrte ven in si naredil ekstremno finančno škodo družbi, pa se ta oseba niti ni zavedala. Ne? Ja. Tako daleč gre to. Zdaj sva se ponovno dotaknila tega, kaj vse delimo na družabnih omrežjih in že na začetku si omenil, da je dobro poznati nastavitve zasebnosti, pa to, kako lahko na to vplivamo. Nekomu, ki morda tega sploh ne ve ali pa prvič sliši o tem, kako bi mu lahko pomagala, da recimo se zaveda, aha, delim svoj rojstni datum, to je mogoče moja odločitev, je ali pa ni, kaj še vse delim, kje lahko to preverim? Najbolj enostavna pot je vedno Google, a ne, vneseš svoje ime in priimek, pogledaš, kaj o tebi piše in pa potem po drugo alinejo vidiš slike, katere so o tebi. Če vidiš več kot eno sliko in to je profilna slika, tem je tvoja zasebnost preveč odprta, ko govorimo o varnostnem segmentu. Ne. Če vidiš svoje privat slike, je problem. Ne. Danes verjetno, če tipka je tvoje ime ali pa moje ime, bo padlo velik slik ven, ampak s tem jaz nimam težav, ker padajo samo moje službene slike. Tako, torej, ja. Slike iz ne vem, mojih predavanj, združen z sestankov, ni pa moje privat slike. Ne. Ja. Bisto, ki bi ga moral razumeti vsak otrok, vsak najstnik, vsak povprečen državljan in pa mogoče vsak upokojenc, ki vidim, da zadnja leta tudi oni veliko koristijo te medije. To, kar daš na internet, je javno. Pozabi, če boš ti z Facebooka obrisal sliko, da si jo obrisal. Ne. Velikrat, a ne, celo znane osebnosti, politiki, če želiš, a ne, obesi slike z neke žurke, z neke proslave, mogoče z neko zastavo, s katero se ni želel slikati, mogoče celo promovira neko skupnost, katero ni želel. Potem pa menja službo. Dva dni preden gre na razgovor za službo, obriše te slike z Facebooka in reče, jaz sem uredil svojo zasebnost. Nisi je uredil, a ne. Pot do Šmarne gore ni ena. Pot do Šmarne gore je lahko prek 10 različnih peš poti. Ti si zbrisal glavno pot, torej brisal si svojo sliko. Ne veš pa, kako je sosledje, kaka je sledljivost tvoje slike, a te kdo tega vmes, a te je mogoče kdo vmes še kam drugam skopiral, a je ne nazadnje pobral zaslon tvoje slike, a je to plasiral nekam drugam. In te intimnosti ni. A ne? Pozabite na to, da če date nekaj, na spred, velikrat razlagam kolegicam, ne dajete otrok gor. A ne? Večkrat slišimo, da je veliko zlorab, a ne, prek socialnih omrežij mladine, da se tudi pedofilija se izvrstno skriva s pomočjo darkneta, temnega spleta in tako naprej. Ampak, tle bi lahko mrsike sami postorili. Bistveno več, kot postorimo. Ne. In jaz mislim, da bo treba samo še govoriti, bolj intenzivirati, da bo to ljudje čutili kot bolečino ali pa kot nek problem, katerega bo treba sanirati. Mogoče 10 let nazaj ni bilo treba o tem razmišljati. Ampak jaz, ker sem še ta generacija 70-ih, 80-ih, bi lahko rekel, sej tudi leta 86 sem živel v bloku, smo imeli okno odprto, spali pri odprtem oknu, imel si fičo ali pa stojenko, ni noben nič v špiču. Danes pa moramo hišo zaklepati, danes moramo imeti protivlomna vrata z več točkovnim zaklepanjem, moramo imeti alarmni sistem, nekateri celo kamero. Nažalost smo prišli v dobo digitalizacije, ki nam je veliko pomagala, ampak tudi velik zahteva od nas. Ja. Ne? In security, varnost, kibernetska varnost je tista varnost, ki jo ne smemo enačiti s fizično varnostjo. Absolutne varnosti v tem imaginarnem svetu ni. Pa mislim, da je dobro vedeti, da tiste stvari, ki jih uporabljamo, moramo dobro poznati svojim prijateljem, da ne bom zdaj skozi svojih staršev tunkal. Dostkrat rečem, v redu, odločil si se, da boš imel recimo ne, profile na družabnih omrežjih, ampak če jih želiš uporabljati, potem moraš vedeti, kako delujejo. Tako kot, če želiš voziti avto, moraš vedeti, kako deluje, pa moraš ga znati voziti. Včasih si ga morda znal tudi popraviti, danes več ne, ampak mislim, da nam ta odgovornost znanja ne sme uiti. Velikrat se skrijemo za enostavnost uporabe različnih stvari in si rečemo, ah, se jaz sam delam nekaj gora, ne? Ne vem pa zares, kaj vse počnem ali pa kaj bi lahko počel. Kot starš otroku, da pogledava še drugo raven, kaj pa bi se tebi zdelo pomembno, da otroku pojasnimo
v prvih stikih z internetom, kar se tiče varnosti. Kako sploh pristopiti v ta dialog? Mogoče to vprašanje za kakega pedagoga, ne? Ampak če bi gledal z tehničnega aspekta. Jaz imam to srečo, da pri nas v družini je žena bolj vajna teh mehkih veščin, pa zna to s hčerko skoordinirati, pa ji mogoče na materinski način razložiti kaj in kako. Jaz pa pristopim tehnično. Ne? Jaz rečem, ali imaš kompleksno geslo, ali ga redno menjaš. Ali si puščala kaj na internetu. Jaz sem imel največji problem pri najstniških hčerki, da nisem vedel, do kje dale čita. Ne? Poklicna deformacija velik pusti. Ne? Mogoče to, kar debatirava, se marsikomu zdi zanimiva diskusija, zanimiva debata. Jaz moram pa iskreno reči, da ko živiš v tem svetu, pa ni več tok interesantno, si že malo, skeptičen do vsazga. Težko zaupaš, težko verjameš in jaz sem imel pri sebi recimo generalen problem zaupati otroku do te mere, da rečem, zdaj pa jaz ne bom več vršil kontrole. Pa sem vedel, da to ni prav. Dajmo reči starševski nadzor. Ampak spet, starševski nadzor ni, to so orodja, ki obstaja avtomatizirana, spet niso dovolj. Po navadi, en tak kratek tehnični svet ali pa moja prošnja, imejte kompleksna gesla, naj se ta gesla ne ponavljajo. Če uporabljate tri različne profile, imejte tri različna gesla. Če imate 20 različnih profilov, ocenite, katere tri so najpomembnejši. Zagotovo je vaš email najbolj pomemben, a ne kompromitacija maila, vaš bančni račun, pa služben račun. Zdaj, če nimate strahu pred socialnimi omrežji, potem pač šerajte to geslo, ampak ni varno. Ne? Druga stvar je, smo rekli, da moramo biti malo nezaupljivi, ne smemo zaupati nikomor in to tudi otroke učim. Ne verjemi, da je odzadej nekdo, ki se predstavlja. Obstajajo zdaj že precej enostavna orodja, temu se reče reverse image orodja, kjer ti lahko na Facebooku, Snapchatu, ni važno, kaj uporabljaš, pobereš slikico osebe, ki se predstavlja za neko tvojo prijateljico, prijatelja, znanca, jo vneseš v to orodje in ti bo to orodje povedalo, iz kje je ta slika. On bo rekel, tale slika, umetna inteligenca bo primerjala z vsem, kar je na spletu, bo rekla, tale slika je pobrana, ne vem, z Facebooka in je bila gor postavljena takrat in takrat. To je, ne vem, George Michael, ne vem, se zmišljujem. In ti vidiš, da v bistvu ta oseba ni legitimna, ne? Torej, to zaupanje ne sme biti na previsokem nivoju. Lahko bi še marsikjer drug predlog bil, ampak ne vem, če bi znali to vsi upoštevati. Recimo, ponavad mi svetujemo tudi update programske opreme, če imaš, ne vem, Windows-e, pa če vidiš, da ti javlja, da je treba posodobiti, daj to posodobi, ker verjetno so ugotovili na Microsoftu, da je nek exploit, neka ranljivost, katero je treba po domače rečeno pokrpati. In je fajn, da to nariš, da ne pridejo po nekem tehničnem zaporedju do tebe. Ne? Jaz sicer zaupam v svojo presojo, ampak sem pa tudi pristaš različnih programskih zaščit. Ampak dan danes imam nešteto naprav. Že sabo v nahrbtniku imam tri različne in tudi doma jih žena uporabljava še več. A zdaj ne na vsako to napravo nanašam posebno zaščito, kako se lahko tega lotim? Ja, prej sva že govorila, da tehnična zaščita je precej močna, da je precej intenzivna in da se to da zaščititi. Mogoče čisto en tak praktičen primer, ki bi bil mogoče zdaj le trend, glede na vso tehnologijo, ki se koristi. Tega se ponovat lotevamo holistično oziroma celostno na več nivojih. Mogoče nimava časa, da bi čisto vse razdelala, ampak dejva reči tako. Minili so časi, ko varujemo samo računalnik oziroma sam delovno postajo. Danes smo mobilni, danes je treba varovati delovno postajo, treba je varovati uporabnika, treba je varovati omrežje. In da bi to naredili, a ne potrebujemo več nekih modulov ali pa več nekih orodij. Ponavadi se tega lotevamo na način, da v delovnih postajah ali pa laptopih,
praktično skorda več ne uporabljamo klasičnih antivirusov, ampak gremo, smo šli že tok naprej s tehnologijo, da se uporabljajo tako imenovana XDR orodja, Extended Endpoint Detection and Response. Torej, tako orodje nam pomaga zaščititi delovno postajo na način, če bi prišlo do nekega preomenjenega zero-day napada, bo že umetna inteligenca znala presoditi, a je to primerno nekemu napadu, tudi če ni podpisan ali ni. Če ni podpisan, ga zna izločiti, ga dati v nek sandbox, v cloud in tam preveriti, ne, izdelati statično in dinamično analizo in reče, računalnik je v redu. Ne. Isto tako na mobilnih napravah ponavadi že nameščamo ta tako imenovana XDR orodja. A ne. XDR, se pravi. XDR, obstajajo, to so končnice, ki se najlažje je, če jo pač unesete, nek, če jo slušatelji unesejo enostavno na splet XDR orodja ali XDR tool in boste videli, veliko se piše o tem. To je pač, dajmo reči tako, antivirus na steroidih. Naslednja stvar je potem stvar, ki nam mora ščititi naše omrežje, naše okolje. Ne? Tudi tu se uporabljajo določena orodja. Ampak če že damo nek XDR, ima to možnost, da nam ščiti tudi omrežje. Velikrat rečemo, zakaj bi pa ščitil omrežje. Ali pa zakaj bi ščitil sebe kot userja, kot uporabnika. Ja, zato, ker ti kot uporabnik ne uporabljaš vedno istega računalnika. Ne? Mogoče greš na nek sejem. In tam je neko čisto drugo omrežje, ki je odprto. Predstavljaj si, če si danes v Minhnu na nekem smučarskem sejmu in se prijaviš v neko okolje, kjer je še 4-5 tisoč prijavljenih uporabnikov. Če tam samo ena oseba heker ali špijun ali mogoče nekdo, ki želi kompromitirati sistem, bo lahko s pomočjo določenih orodij sondiral podatke, ki gredo po tem omrežju, tudi če so v strjeni obliki, jih bo znal razbrati in bo imel tvoje uporabniško ime in geslo. Od tistega trenutka, če nimaš zaščite, tej zaščite rečemo user behavior ali analitična zaščita, ne boš vedel, a si kompromitiran. Namreč, če imaš ti nek Office 365 account, se lahko nekdo, ki ima tvoje uporabniško ime in geslo, z njim prijavi iz kjerkoli. Lahko iz Ljubljane, lahko pa iz, ne vem, iz Šanghaja. Ne? In zato rabimo več slojno zaščito. Tako da jaz bi, mogoče, če povzamem tole, nek antivirus na steroidih oziroma nek XDR, ki ga potem kombiniramo z recimo telekomovim varnim spletom, to je spet zaščita, ki poskrbi za zaščito, da ne bom preveč strokovno vstopil v to. Poenostavljeno rečeno, pomaga nam blokirati tiste spletne strani, ki bi znale imeti sumljivo vsebino. Torej, spet, umetna inteligenca sondira dnevno, išče čudne sumljive IP naslove, išče sumljiva imena spletnih strani in ko mi ali, ne vem, naš otrok želi iti na to spletno stran, telefon to zavrne, računalnik isto, reče, opa, zdaj si pa šel čez mejo in je tam nevarnost, tako da te ne spustim čez. Ne? In če rečemo, da je to ta holističen pristop, kjer zavarujemo z enim orodjem uporabnika, delovno postajo, omrežje in potem z drugim orodjem še internet, demo reči, da smo potem nekje tehnično na tej varni strani. Ne? To je tudi naš cilj. Tisti, ki se s tem ukvarjamo, poskušamo obrazložiti z dvemi kombinacijo recimo dveh orodij, danes se da kupiti že all in one, ne? Si na tej varni strani. Torej, pozabite, da ste varni, če uporabljate samo antivirusno napravo. Premalo danes. Priznam, zdaj pa je tudi mene zaskrbelo oziroma ne. Naučil si me nekaj novega, tako da hvala. Prosim. Sam sicer kdaj težko sledim vsem svojim geslom, zato sem se odločil za uporabo aplikacije, ki mi shranjuje gesla in upravlja z njimi. Ampak zdaj, ko te poslušam, si mislim, da je mogoče tudi to nevarno. A je to smiselno? Je smiselno, seveda je. Mogoče to treba biti pozoren samo na eno malenkost, ki zna potem biti velika. In to je brezplačne aplikacije. Ponavadi brezplačne aplikacije nimajo takega nivoja zaščite kot neke plačljive. Ne? Enostavno, če nekdo nekaj podari za sto in mora imeti nek motiv. In težko sledimo potem, kam ti podatki gredo. A gredo na pravi strežnik, kje se hranijo, kje se, a se lokalno hranijo. Tako da jaz bi rekel, en password manager imeti, pa vzeti neko plačljivo verzijo, za katero stoji firma, je to čist priporočljivo, je čist v redu imeti.
te aplikacije lahko poiščete na spletu, tako, več različnih obstaja. Ne? In shranijo nam gesla, pa tudi predlagajo nam zapletena gesla, zato je meni všeč. Če pa recimo teh aplikacij ne uporabljamo, kako točno zdaj sestavimo zapleteno geslo in kaj, če si ga zdaj ne morem zapomniti, ga je smiselno kam zapisati ali ne? S pisanjem gesel je tako. Če ga boš dal na papir, je tako, kot da bi nekaj slikal. Ne? Ni priporočljivo. Če ga boš nalepil pod tipkovnico, najbrž tudi ni priporočljivo. Ne? Zato izbiramo, obstaja več metodologij, ne? Ampak tista, ki se jo jaz največkrat poslužujem, je sploh pri osebah, ki imajo težave s pomnjenjem, je, da si zapomnejo nek stavek, ki jih opisuje, ali pa nekaj, kar za njih pomeni. Jaz sem zdaj čisto zmislil, ne vem, star pregovor, bolje vrabec v roki kot golob na strehi. Mogoče en tak primer, ne? Začel bi z velikim B kot bolje, torej bi imel veliki B, v R, vejca, K, G, N, S, pa mogoče eno številko 10, pa na koncu klicaj. In to je, dajmo reči, nekje 12-mestno geslo, ki me zaznamuje oziroma za katerega vem, da si ga bom zapomnil. Ne? In če treba tri taka gesla narediti, algoritem menja, ne vem, samo v številčnici. Se pravi, eno je 10, drugo je 12, mogoče še sam. Ampak tist, kar hočem reči, ne, je, da znotraj teh 12 znakov lahko en pregovor zapečeš. To je pa super trik, v bistvu tudi zapomnenje. Kako pa je torej izmenjavo? Rekla sva, da je mogoče ni potrebno menjati gesel mesečno, mogoče enkrat na pol leta, trikrat na leto, ampak zakaj jih sploh moramo menjati? Ja. Čisto zadost je to, kar si omenil, dvakrat, trikrat na leto. Včasih je veljalo pravilo, da je treba to bolj pogosto. Na konc so razne analize ugotovile, da če imaš ti kompleksno geslo, ne igra veliko vlogo to časovno obdobje, v katerem ga uporabljaš. A je to en mesec, dva ali tri mesece. Večjo vlogo igra to, a ga ti uporabljaš na več različnih profilih in pa ali ga hraniš na pravi način. Ne? Če ga ne hraniš na pravi način in to pride v neko bazo in danes imamo teh baz veliko, ne? O Darknetu nisva dost govorila, ampak recimo en poprečen Russian market na temnem spletu prodaja baze z milijoni, da ne rečem milijardami gesel. Ne? Če imaš ti neko varno hrambo gesel, ni treba gesla potem menjati vsak mesec ali pa vsak teden. Ja, pa tudi danes so te tegobe s pozabljenimi gesli veliko lažje. Če imamo dvofaktorsko autentikacijo, lahko tudi pozabljeno geslo hitro zamenjamo, ker včasih je bil strah, da če pogosto menjam gesla, bom pa potem pozabil geslo in ostal zaklenjen iz vseh svojih naprav. Ne? Pa je danes to veliko lažje, bolj prijetno in tudi hitro spremeniti. Tako da tudi, če pozabite geslo, ni nič hudega, sam menjajte jih vsake toliko, pa naj bo zapleteno. Ne? Res je. To je zelo pomembno, da je zapleteno. Mislim, da sva odprla ogromno različnih tem in všeč mi je, da smo spoznali tudi nekaj konkretnih primerov zlorab, zato ker si potem lažje predstavljamo, kaj vse na nas preži oziroma kako razmišljajo na drugi strani nepridipravi in kako se lahko pred tem zaščitimo. Za konec, kaj bi bila tvoja zaključna misel, ki jo lahko odtleskava? Dajva reči, razmisli preden klikneš. To si bom jaz tudi zapisal za uho in upam, da bo ta misel ostala z vami še naprej, tudi potem, ko se poslovite od poslušanja tega podcasta. Hvala, da ste bili spet z nami in se slišimo naslednjič. Uživajmo pametno.